Živijo družba, spet sem jaz, moje ime je Jana, za tiste, ki me gledate prvič. Znašli ste se v kotičku, ki se imenuje Bela palica, in sicer tule vedno ob četrtkih objavljam svoje prispevke in govorim o različnih temah, ki so povezane s lepoto, slabovidnostjo in izgubo vida. Tokratna tema bo pa Čas za zgodbe. In sicer bo naslov moje zgodbe In potem sem spoznala Jose Luisa. Za tiste, ki še niste del moje YouTube družinice, lahko aktivirate zvonček spodaj. Ali pa, če želite, raje počakate do konca videa in kliknete na kremšnito, ki se pojavi v zgornjem desnem kotičku. No, zdaj pa pojmo k moji zgodbi. Jaz sem bila zelo, zelo aktivna oseba. Kaj drugega mi pa preostane, če sem Slovenka, saj veste, da je ena izmed vrednot delavnost, pridnost, da je treba kar naprej početi nekaj koristnega in jaz sem taka bila, ko sem še živela v Sloveniji, sem tudi v določenem obdobju sem opravljala 3 službe. No in potem tudi, ko sem se preselila v Mehiko, sem bila res nadvse aktivna. Jaz sem prišla tukaj skoraj z 0 španščino oziroma sem imela zelo, zelo malo znanja španščine. Tako da sem se pač vsakodnevno sem se učila španščino in to sem tako radio poslušala. Mimogrede, jasno, ko sem kaj drugega počela, da nisem časa stran matala. Potem, pač to sem ob vsakodnevnih opravilih sem radio poslušala ali pa televizijo sem poslušala. Potem, če sem ne najdla kakšen čas, sem kakšno knjigo ven privlekla, pa sem se španščino učila. Sem brala kar kakšno knjigo, pa sem se besed ven učila, ali sem imela knjigo za učenje slovnice, skratka, sem že našla varianto, da sem se kaj učila. No, potem sem, tukaj sem sicer po izobrazbi ekonomistka, ampak prav iz tega razloga, ker pač je bila moja španščina praktično na nuli, na pozitivni nuli recimo, kot ekonomistka tukaj vsekakor ne bi mogla delati, ker kako se bom pa jaz porazumevala in prodajala in kupovala izdelke, ne mogoče, ne. Tako da sem prišla jaz v Mehiko kot učiteljica angleščine, ampak tudi nisem imela neka visoka nivoja angleščine, dovolj velikega za učiti tukaj, ampak to je bilo treba zadevo, je bilo treba izboljšati. Tako da, ko sem pač začela, pač ko sva bila s Diegom par, me je on začel učiti angleščino tudi in že prej sem se jaz tudi sama učila iz knjig pač, kar iz tistih knjig, ki sem jih pa potem rabila za poučevanje, sem se predem sem jaz poučevala, sem se naučila, da sem vedela pač določene detajle slovnične ali pa da sem osvežila znanje, kakšno je bilo pa sploh čist na novo. Potem sem pa še morala opraviti en Cambridgeov certifikat, ki se imenuje IELTS in je to kar zahteven tečaj, sem ga opravljala 9 mesecev. In moram reči, da je kar težko, no, da sem morala 8 seminarskih nalog izdelati in to kar precej zahtevnih, no, pač je bilo kar nekaj literature treba prebrati, pa malo pač svojega, ne vem, znanja, v svoje znanje vplest potem razle citate, tako da ja, to ni bil hec, no, je tako kot ena mini diplomska naloga je bila vsaka taka seminarska, no. No, povrh vsega sem pa še učila, in to angleščino in nemščino in mislim, da sem imela zjutraj, sem imela pouk, ne vem, nekaj sem v 7 začela, pa sem potem do pisarni, če se namotam, sem delala do 12, potem sem imela pa od 12 do 2 pauzo, nekaj v tem stilu je bilo, no. Potem sem morala iti pa nazaj v pisarno, ali sem, ne vem, pač, ali sem imela pa več ur časa, se naspomnim, in potem zvečer spet iti poučevati. Ampak jaz nisem to samo v jezikovni šoli poučevala, jaz sem pač morala iti, ta jezikovna šola je bila za odrasle in sem morala jaz iti od pisarne do pisarne, pač tam so bili moji učenci in v Mexico City, ki je eno tako gromozansko mesto. Skratka, jaz sem imela, ja, že čist tak normalen delovnik, se sliši 8 ur na dan, ja, čudovito, ja, 8 ur, ja, sam kje pa, sem jaz potem še za transport cel kup časa porabila. No, potem pa je treba bilo pospraviti doma, skuhati, oprati, obest parilo, iti v trgovino in pač račune plačati in vse take čisto običajne človeške zadeve, ki jih vsak človek upravi, sem tudi jaz morala upravljati. No, potem pa, če pa le je bilo mečkan časa, sem pa želela še spoznati različne kotičke Mexico City-ja ali pa tudi različnih delčkov Mehike. Skratka, meni je bil dan 24 ur, mi je bil čist prekratek. In sem imela takrat eno tako butasto mnenje, da je spanje zguba časa,
tako da sem jaz takrat dobesedno spala 3 do 5 ur in sem bila kar na pol zombi, sem jaz funkcionirala čez dan, ker mi je bilo škoda časa za spat, a ne, zakaj se ne bi jaz rajši angliščino ali pa španščino učila ali pa šla kakšen del Meksika City spoznat. In to je šlo do te mere, da sem jaz eno mojo svakino, ki je zdravnica, sem vprašala, sem rekla, veš kaj, Blanka. Jaz pa po kosilu zelo utrujena postanem, a ne, jaz vstanem pa hitro začnem nekaj početi, da nam zaspala, rekla, ja, ti le, kar vstanja, če želiš, da te infarkt trukne, ti kar vstani, rekla, daj nehi, rekla, to ti telo sporoča, da rabiš počitek. Uleješ se, zadremej, spoči, kaj boš ti vstajala, no, ampak jaz sem bila kar navita urca. Dokler nisem pol v določenem trenutku zaradi pač bolezni, ampak nisem vedela najprej, da je to tako, se mi malo poslabšal vid. In joj, mi je zelo težko bilo misel na to, da bom pa jaz z očali, ki je po svetu skakljala, ne? Ampak dobro, sem se sporjazala, ja, če ne bo druge, bom pa pač z očali, jaz ne vem. Mogoče še iz otroštva, ko so se otroci pač norca delali s šolcev, ko so imeli očala, ne vem, mogoče mi bilo zaradi tega težko, no, sprejeti to idejo. Ampak potem je bila pa situacija, ja, ni se dala to z očali rešati, ta zadeva je napredvala in da ne omenam, kakšni procesi so se to v meni odvijali. Mene je bilo groza, vsakič, ko sem manj videla, groza me je bilo, ko sem opazila česa, že ne moram početi, groza me je bilo, kaj, če bom pa jaz čisto slepela, kar se po dejansko je zgodilo. In je bilo strašno, moram reči, da je bilo strašno že tako čustveno, emocionalno to zadevo skozi dajati. In jaz sem res pač sem bila vedno bolj omejena s stvarmi, ki sem jih lahko počela. Recimo jaz sem, všeč mi je bilo tudi knjige, brat sploh ne vem, kje sem čas najdla za to. Aha, že vem, sem čakala ne, na avtobuse ali pa kar na avtobusih za v šolo, kamer sem šla učiti. Jaz sem imela vedno v torbici knjigo pa sem brala. Se že spomnil, kdaj sem jaz to brala. Skratka, v začetku sem jaz z velik napora sem lahko še brala, pa sem lahko zvezke pa knjige učencev popravljala. Ampak sem pa več časa porabila, recimo sem bila že manj učinkovita in potem se je s časoma so se pač manjšale stvari, ki sem jih lahko upravljala. Nisem pač več časoma televizije gledala, ker nisem več videla, kaj se je dogajalo. Nisem več sama hodila v trgovino, ker nisem videla več ceste, kje se cesta prečka, pa tako naprej in sem bila vedno bolj omejena in to je, ne vem, se mi zdi, da bi bila prej, ne vem, prosto po vesolju, da bi labdela kamarkoli, da bi si zaželela in potem se vse to skrčal na stanovanje in potem se to še bolj skrčal pač na aktivnosti, skratka v določenem momentu sem jaz dobila eno slikco v glavo, kada bom prišla do te točke, da bom jaz jutraj, ko bo čas ostati, da se zbudim, da bom ostala in bom šla v dnevno sobo na kavč in se bom tja usedla in bom počakala, da se bo znočil in bom šla spat, da bo tak moj dan in to me je bilo groza, ampak res me je bilo groza. In na najnižji točki pač mojih dni je bilo, to sem jaz sem takrat sem posodo pomivala, to sem lahko čist vedno počela zaradi tega, ker pač s tipom zaznaš, kdaj je posoda čista, kdaj ni. Pa perilo sem dala oprat, ker pač to samo v pralni stroj flikneš pa daš noter detergent in opereš, potem sem ven obesla, lahko tudi, sem tudi s tipom isto pač vidiš, kjer katerko so oblačila in obesaš in pobrala in zložila in to je bilo to. Nisem kaj dosti stvari mogla več početi, nisem niti stvari z trgovine zlagala v hladilnik recimo, nisem šla ven sama iz hiše, ne vem, nisem telefona uporabljala sama, ne vem, zelo, zelo je bilo omejeno pač to, kar sem počela, ne, in jasno, da sem postala depresivna, žalostna, zafrustrirana, nekoristno sem se počutila, morala sem vedno bolj za pomoč prositi, to je bilo meni strašno, težko mi je bilo to početi, ker se sem jaz bila vedno tista, ki vsem pomagala in z veseljem, res mi je v veselje bilo pomagati ljudem in še dan današnji mi je, če le imam priložnost in moram reči, da mi življenje vedno prinese kakšno priliko, da lahko pomagam in to z velikim veseljem storim, ampak mi je bilo pa zelo huda muka, je bila pa meni prositi za pomoč in sem morala vedno bolj prositi za pomoč in to je bilo grozen. In kljub temu, da pač sem se jaz trudila, pa da ne bi popolnoma zapadla v depresijo, ker takrat, ko mi je bilo najhujš, sem si rekla, da niti Diego, niti Lisa nista kriva, da imam jaz tako situacijo in da si ne moram privoščati, da tam enem kotičku, da vsa depresivna ždim in da sem v breme, da to pa ne. Ampak mogoče me je to čisto iz ta najhujša depresija rešil, no ampak res nisem bila ničemor podobna takrat. No, potem smo se pa preselili iz Mexico City-ja in tukaj sem po naključju zvedla, da obstaja neka javna knjižnica, da ima Brajlovo sobo
In jaz sem si predstavljala, da te tam učijo brati brajico. Sem rekla, ja, se pogrešam brati knjige, ampak to zdaj ni moja najhujša skrb. Jaz bi rada bila bolj uporabna doma, rada bi bolj prispevala po mojih močeh, pač vse stvari, za vsemi stvarmi, ki jih je treba opraviti v družini, a ne bolj kot knjige. Mene zanima, kako bi jaz lahko kuhala, pospravljala, naloge z liso delala, sama šla ven iz hiše. To jaz bolj rabim kot knjige. Tako da sem rekla, prav bom že enkrat šla. In smo šli enkrat in so me tam pač sprejeli in je gospa, ena gospa mi rekla, naj pridem en petek, da takrat pa dela José Luis. Moram reči, da nisem bila tako navdušena, ker ne vem, niso mi nekih dobrih vibor dal tam. Ampak sem rekla, v redu, sem obljubila, da bom prišla in bom prišla en petek. In je rečeno, storjeno, en petek sva rešila Diego in jaz sva šla v to sobo, v Brajlovo sobo. Tam so bili vsega skupaj, če se ne motim, tri inštruktorji, eden izmed njih je bil José Luis in jaz sem takrat že uporabljala belo palico. Ravno začela sem jo uporabljati, ampak nekaj ni bilo čisto v redu s to palico. In je rekel, a uporabljaš bilo to palico? Sem rekla, ja, je rekel, daj mi jo pokaž, ne, in sem mu jo dala. Je rekel, veš, to je tako, ti zlož, pa potisnem, ne, na drug konec mize. Pa sem mu jo potisnila v roke. In je on tisto palico vzel, pa rekel, škaj ti jo bom popravil, če mi dovolj. Sem rekla, ja. Ne povem, da je José Luis tudi slep, ne. Skratka, on je to palico je razstavil in noter je ena taka posebna elastika, ki vse te štiri dele palce drži skupaj in je zamenjal elastiko in je nazaj sestavil in me je skoraj kap. Mislim, kako mora človek, če ne vidi, razmontirati palco, popraviti in sestaviti. To se mi zdelo nekaj neverjetnega. In potem je tako lahkotno po tisti sobi, to je ena taka avla, mislim, to kar ni tako majčkan prostor, je hodil od ene mize do druge, pa je šel nekje v nahrbtnik iskat, skratka, kot da človek sploh ne, da ne bi bil slep, mislim, neverjeten. In potem je še začel govoriti, da pač on, da dela v različnih vaseh ali pa v različnih krajih, da se vozi okrog s taksijem, z majčkanimi avtobusi, z večjimi avtobusi, z metrojem, da je tudi z letalom že šel, da gre na banko sam, da gre po nakupih sam, mislim, to, meni se je to zdelo čisto neverjeten. V enem momentu me je prešinila ideja in sem rekla, pismo, tale José Luis je pa rojen za to, da bi bil slep. Naj povem tudi to, da je on izgubil vid, že ko je bil odrasel in sicer imel eno tako zelo grozno nesrečo, ne vem, strašno nesrečo. Hodil je po pločniku in je bil tam na tleh eno kolo in je tako nesrečno padel, da je pač si oči poškodoval in je izgubil vid, no. Skratka, ni on od rojstva slep in je rekel, ja, evo, če se mi pa že to zgodilo, da sem slep, potem se bom pa naučil živeti s tem, ne, in je vzel nekar nekaj tečajev, se je opisal in se je toliko naučil pač samostojno živeti, da toliko zelo, da pač zdaj on nam pomaga nekako živeti. No, in ta isti dan sva šla iz te avle, sva šla ven pred knjižnico, pa sva klepetala, pa on tako kar naenkrat reče, a si slišala, kdo pa je prišel? Sem rekla, ja, ne vem, je rekel, en kombi bil, a nisi opazila? Sem rekla, ja, ne. Je rekel, koliko osebe pa stopili? Sem rekla, je, pojma nimam. Je rekel, ja, tri so bile. Je rekel, kaj pa so bile za ene osebe? Sem rekla, kako ne, pa vem, če jih ne poznam. Je rekel, ena ženska je bila, a nisi slišala petk? Sem rekla, ne. Pa dva otroka. Potem me je vprašal, a je tudi šofer ven stopil? Sem rekla, joj, da nehi, no, ne vem, kako ne vem. Je rekel, ja, ne, ni, ona vrata tam se niso odprla. Je rekel, veš kaj, ti si ne moreš privoščiti pa tlele z nekom klepetati neobremenjeno. Rekel, veš, te poči ne pomagajo več, ne služijo ti ta moment. Ampak moraš pa vse ostale čute uporabljati in ti si res ne moreš privoščiti, da tukaj, pač, da ti čuti spijo med tem, ko klepetaš. Rekel, ti moraš vse antene razpreti in moraš s tipom in sluhom in zvonjem, z vsem tem moraš se orientirati. Je rekel, na kateri strani, kje pa čutiš sonce? Sem rekla, ja, na vratu. Rekel, le, če bi zdaj hodila po cesti, recimo, in bi ti vedela, da moraš iti naravnost, če bi ti sonce čutila na svoji desni, veš, da ne hodaš v redu in bi tudi morala vedeti, kako točno se obrniti, da bi šla spet v ta pravo smer. Je rekel, kje pa ptičke slišiš, se nekaj na levi. Je rekel, kje pa promet, je rekel, na desni. Je rekel, ti moraš biti res pozorna, ne, na to, na vse signale, ki pa jih tvoje telo spremlja. No, potem sva šla pa noter. Je rekel, veš, ti boš lahko vse stvari počela, rekel, jaz ti obljubim, da ti pomagam pri vsem, razen pri vožnji z avtom. In moram reči, da trenutno še ne znam uporabljati računalnika samostojno, ker je vedno kaj pride vmes. In mi je v veliko veselje reči, da sem prezaposlena, da še nisem imela časa tega se lotiti. In sicer pospravljam doma v hiši, kuham,
pomagam li z šolskimi nalogami, jaz jo peljem v šolo, jaz grem po njo v šolo, in učim angleščino doma, ja, se vem, se sliš hecen. In to iz knjiga, si morate misliti, knjige uporabljam za učiti angleščino, in to knjige za videče, o tem bom mogoče kdaj drugič. In imam, pač dva tečaja imam in zdaj z novim šolskim letom bom tudi Liso, enega sošolca še učila. Tako da mi je res v veliko zadovoljstvo povedati, da nimam časa, da se nisem imela se časa naučiti samostojne uporabe računalnika, ker sem prezaposlena. Si morate misliti iz tistega, ker sem pač bila vedno bolj in bolj in bolj in bolj depresivna in zafrustrirana, ker nisem mogla početi stvari. Skratka, mi je rekel, vse boš lahko počela, na vse lahko, za vse lahko računaš z menoj, samo avta te ne bom učil voziti. In je rekel, Diego, da ko sem jaz izstopila iz knjižnice, rekel, ti si bila čist drugačna, rekel, veš, ko sem te jaz spoznal, si imela ti si imela kaj eno svetlobo, en žar, veselje, ne vem, je rekel, in to je zginalo v tem procesu, ko si pač vid zgubljala in si bila bolj taka medla, ne, se jasno, to pa ne bi bil. Je rekel, ko si izstopila iz knjižnice, si bila nazaj ti. In saj pravim, da še vedno veliko, ogromno stvari mi še manjka naučiti se, ampak samo to vedeti, da se da, a ne. Vedeti, da se da, vedeti, da se bom tudi jaz lahko vsaj osnovnih stvari naučila, to mi je pa vrnilo res pač vso energijo, vso ljubezen, zaupanje do življenja, vse to mi je vrnilo. In mogoče imam res, aha, še eno anekdoto bom povedala zdaj. Ravno danes sem jaz spet Jose Luisa poklicala. Pa sem ga klicala dvakrat in se ni oglasil na telefon, potem mi je pa on vrnil klic, pa sva, ne vem, dva stavka sva zamenjala, sem rekla, Jose Luis, zakaj me pa stranišča kličeš? Je rekel, prosim. Sem rekla, zakaj me pa kličeš iz stranišča? Je rekel, kako pa veš? Sem rekla, veš kaj, zveniš, kot da bi bil v enem sodu, kar močno dvomim, ta druga varianta je, da bi bil pa na stranišču. Je rekel, joj, rekel, grozna si, kako si pa to pazila? Sem rekla, si me ti učil, da moram biti pozorna na vse, kar jaz lahko dojamem, pač z mojim telesom. In pač, ne vem, se mi zdi neverjetno, da sem tega mojega inštruktorja, vodiča, ne vem, zame je on en guru, ne vem, izjemen človek, no. Da sem lahko se vsaj malo naučila in to sama, v bistvu sem, sama sem, s tem, ko sem zgubila strah pred tem, s tem, ko sem se počutila tako nebogljeno, ko sem se tega občutka znebila, sem enostavno lahko aktivirala svoje čute in si lahko zdaj z njimi dejansko pomagam. In ja, jaz imam pač tudi neko prepričanje, da nam življenje pošlje angele. I'm sorry, Anna, you ran out of time. Ok. In Jose Luis je definitivno eden izmed teh, ki mi jih je poslalo življenje, ker mi je res prineslo izjemno darilo meni in moji družini. Upam, da vam je bila zgodba všeč, jasno, da lahko, jo lahko delite s komarkoli želite in se vidimo tukaj prihodnji četrtek. Adijo!